Ko smo imeli pred časom na testu karavanski Ford Focus z zmogljivim 1,5-litrskim turbobencinskim motorjem, smo se tepli za ključe. Tokrat imam skoraj enak motor in enako velik, 575-litrski prtljažnik pa mi noben ne teži. V čem je fora? No, prejšnji so bili vsi tepeni, to je en razlog, drugi pa, tale je bistveno bolj umirjen, da ne rečem dolgočasen, titanium biznis. Seveda gre v osnovi še vedno za odličen avtomobil, ki bo z dobro kombinacijo dovolj zmogljivega 110 kW motorja in 8-stopenjskega samodejnega menjalnika nagovarjal drug krog kupcev. Tiste, ki na prvo mesto postavljate predvsem lahkotnost in udobje in vam je za športnost malo mar, čeprav tudi ta še vedno krasno sledi ovinkom. Sam bi vseeno raje izbral ST-Line, za vas pa bo verjetno boljši ta, če vam pač ni težko odšteti 31 tisočakov, kolikor stane s popustom. Porabi pa okrog 7,5 litrov, ker vem, da vas to najbolj zanima.